Potisniki, kolesarke, kolesari, pešci, peške. Dole si petok. Naše vreme je više tako dramatično kot situacija. Ampak, če bo padal par kapec, ne bomo posteli, da nas to nekako še poračim stav. Kaj ti? Dole se imamo eno pomembno nalogo. Dole se imamo nalogo, da bomo poiskati nekoga, ki je pogrešal že več kot eno leto. Imamo nalogo, da bomo zbuditi ne predsednika te države in ga prepričati, da ne bodo si odstopi čim prej in prepusti svoje mesto nekomu drugemu ali pa da se končno izjasni glede situacije v državi. Tako da, če ste za, je prišel predlog, da bi naredil še par krogov, potem pa bi skupaj obiskal predsedniško palačo in predal sporočilo. Opremljeni smo tako z enim pisemskim nagovorom, kot tudi z enim žalnim vencom za uslovo oziroma spomin funkcij predsednika. Vsi vemo, da ima predsednik zelo rad žalne vence in se zelo rad z njimi slika, tako da upamo, da bomo tudi na ta način ga lažje dosegal. Potem pa še ena novica, namreč kar dva protesta potekata istočasno trenutno v Ljubljani. Ko predamo sporočilo Pahorju, smo vsi skupaj povabljeni, da gremo tudi pred mestno hišo podpret boj Radio Študent, ki je ostal brez financiranja in da se združimo tudi z ostalimi protestniki. Tako da, kot rečeno, par kapel bo mogoče padal, ampak to nas ne bo ustalo pri naši misiji. Še par krogov, pa gremo potem do predsedniške palače. Bravo, Marino!